Tako, zdaj je prišel trenutek slovesa, ko se še zadnjič tule posloviš od svojih sotekmovalcev. Bilo mi je v zadovoljstvo sodelovati s teboj in veliko uspeha. Hvala enako. Želim si, da Triglav postane ena ekipa in da zmaguje. Tudi če ne bojo zmagovali do konca, oziroma kakorkoli bo, bom ponosen sam na to, da so spet ena. Zunaj ste vidva. Zbija na robe in Čočić je zmagal. Bravo. Big boy. Ljubaš? To je zdaj pritisk. Peksatlon je neverjetna preizkušnja, ne samo tekmovalnosti, ampak tudi tako samega sebe. A veš, moraš biti pripravljen na vse. Obeh, tretja je padla. Čorčip, štiri zapored, štiri bi obroči, je podaril Čorčip. Terminator. Hvala ti za vse. Daj enega švarca. This is not the end, this is the beginning. This is the beginning. Čujte se. Sam hočem, da ste ekipa, ok? Triglav! Triglav! Ajde! Da vidim, kako plavi padajo na televiziji. Ampak bolj pomembno je to, da vidim, da ste eno, ok? Ajde, one low. En, dva, tri, glav! Mi bomo veselje te spoznati! Hvala tudi tebi za vse! Ko zgubim glas, vem, da imam nadomestilo. To je to. Hvala. Hvala. Držite se. Hej! Franki! Hvala, hej. Čorčip, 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 čorčip.